kdo se jih pa boji? A mislite, da se jih mi bojimo? Da nas bodo postrelili še z nami tako naredili, kot so z Janšo? Ne, se jih ne bojimo. Ima komentare, boš lušta. Pokrivečno, ne. Metka, morda še to so na dob prišli tudi Janševi nasprotniki, za zdaj smo videli podpornike. No, pravzaprav tu močno prevladujejo podporniki, nekaj njegovih nasprotnikov oziroma tistih, ki so povedali, da jih je Janez Janša razočaral, smo videli čisto na začetku, ali so, ampak so se porazgubili. Shod poteka povsem mirno. Metka, čez nekaj minut se znova slišiva. Hvala za zdaj. Prej bomo pogledali, kako je potekala pot Janeza Janše na dob, kamor so ga pospremili, kot rečeno, številni privrženci. Ti so se zbrali v Šempetru, v Savinjski dolini in približno ob 16. uri in 30 minut so v konvoju z avtobusom, s kombi in z osebnimi avtomobili krenili na pot. Janša, heroj, kučan gnoj! Močna čustva so bila prisotna v Šempetru, v Savinjski dolini, ko je približno 300 do 400 podpornikov čakalo Janeza Janšo. Gre za montiran proces, za katerim stojijo strici iz ozadja, so prepričani njegovi podporniki. Če je potrebno, gremo na mesto njega v zapor. On je edini, ko lahko reši Slovenijo, gospodarstvo, drugi Bratuškova, samo govori laže, samo velika usta so jo. Bravo, tisti podrepniki, komunistični, z Kučanom na čelo, oni nas tlačijo. Za tebi mora biti ječe, ječa, za pravosodje. Podporo predsedniku SDS-a pa so prišli izraziti tudi najvidnejši predstavniki stranke in drugi somišljeniki. Ob primerih, ko tako krivično obsodijo ljudi z namenom izločitve političnega nasprotnika v času volilne kampanje, je potrebno podpreti toliko bolj, ker je sodba krivična. Svojo prisotnostjo sporočam, da je danes pogreb pravne države v Sloveniji. In kot duhovni katoliške cerkve grem na ta pogreb. Janez Janša se je le na kratko ustavil in pozdravil zbrane. Mi bomo zmagali skupaj. Na to je sledila pot proti dobu. Spremljal ga je dolg konvoj avtomobilov. Na skoraj vseh nadvozih pa so viseli transparenti v njegovo podporo. Nekaj minut čez 18. uro je Janez Janša prispel v Slovensko vas, se poslovil od bližnjih in v spremstvu soproge in vidnejših članov stranke odšel proti množici podpornikov, ki so ga čakali pred največjim slovenskim zaporom. In se takole sprehodil med številnimi podporniki, ki so slovensko vas napolnili do zadnjega kotička in ob Janševem mimohodu sklikali številna gesla in zahtevali njegovo svobodo. Na govorniškem modru so se zvrstili številni znani govorniki, ki so prepričani, da Janša ni obsojen, ker je storil kaznivo dejanje, ampak zato, ker je predsednik najmočnejše politične stranke. Številnih strank je bilo deležno tudi pravosodje. Seveda ta sodba je v bistvu nepravična. Ta sodba je žalitev za zdravje možgane. Niti ga obtožnice ne bi smelo priti, ne pa bi takšne obtožbe. Trdno verjamem, da bo zmagala tudi tokrat resnica in da bo Janez zajahal konja in ne kozlov. Danes je simbolični konec ene zgodbe, a danes se tudi začenja nova. Tridesetletno mantro, ki jo nosiš, trpljenje, to mora obroditi nekatere sodove. In vsi tisti, ki ste danes prišli sem ste zagotovili za to. Janš je vaš čas stala ob strani soproga Urška Bačovnik, ki je v zelo čustvenem nagovoru spomnila, da je bil ukraden skoraj vaš čas Janeza Janše z družino in poudarila, da nihče nima pravice, da njunima otrokoma jemlje s prevaro in lažjo očeta. In jaz bi sprejela tvoj odhod v zapor, če bi bila to kazen za dejanje, ki si ga storil. In priložnost za obžalovanje. Vem, da bi tudi ti kazen takrat brez besed ponižno sprejel.
Nikoli pa ne bom sprejela te sramotne, primitivne, žaljive, predvsem pa krivične obsodbe. Po več kot eni uri pričakovanje zbrane na govorju predsednike SDS-a. 6 let za afero Patria uničujejo ne le mene, družine in stranke, pač pa tudi zastrupljajo politično ozračje v Sloveniji, je dejal Janša. V štirih letih se neštetokrat ponovil vprašanje, kaj sem narobe storil, kdaj, kje, kakšno obljubo nagrade sem dobil, kje. 4 leta nihče ni povedal preprosto, česa sem kriv. 4 leta se ni dalo obraniti. V slovenski prostor je treba vrniti veljavo poštenju in časti, je še povedal. Še posebej v slovenski politiki, ker smo priča stalnemu preoblačenju, ne obstaja beseda čast. In se poslovil z besedami, da naj njegovi podporniki na dan volitev obarvajo Slovenijo v barve svobode in pravičnosti. Janez. Oh, bravo. To je pa mama od stranke naše. Ne se toliko. Janez, da je živi druga republika! Bravo, prijeli! Podporniki so Janša v zapor pospremili tako, kot so ves čas napovedovali, mirno in v tišini. Prihod Janeza Janše so spremljali tudi iz zapora. Janšo so torej sprejeli na Dobu, žena Urška pa je po približno 20 minutah v spremstvu odvetnika zapustila zapore.